V modem najprej vstavite kabel iz telefonske linije, in sicer v vhod DSL. Nato v modem vstavite še napajalni kabel. Počakajte, da se modem sinhronizira in da se vzpostavita internetna in telefonska povezava. Če brezžični internet še ni nastavljen, ga lahko nastavite s pomočjo digitalnega svetovalca Maxa. Ko je modem pripravljen, priključite še Neo Smartbox. Vse UTP kable, ki so bili do sedaj vstavljeni v star modem, vstavite v nov modem, pri tem pa pazite, da jih vstavite v vhode z istimi številkami. Konektor na drugi strani UTP kabla povežite v Neo Smartbox, vhod Ethernet. Nato v Neo Smartbox vstavite še napajalni kabel. Nazadnje pa v Neo Smartbox vstavite še HDMI kabel, ki povezuje Neo Smartbox s televizijo. Počakajte, da se Neo sinhronizira.